Domoljubne in veteranske organizacije Pomurja, združene v koordinaciji domoljubnih in veteranskih organizacij, so pripravile in izvedle tradicionalen pohod učenk in učencev osnovnih šol ter dijakin in dijakov srednjih šol iz mestne občine Murska Sobota ob spominskih obeležjih, posvečenim različnim dogodkom v prekmurski zgodovini in nastajanju slovenske državnosti. Pohod se pričel ob sedežu nekdanjega območnega štaba teritorialne obrambe ter končal v vojašnici slovenske vojske v Murski Soboti. Ob vsakem od petih spominskih obeležij so mladim predstavili pomen obeležja, ena od šolk udeleženk pa poskrbela za kulturni program. Pričetka pohoda se je udeležil tudi podžupan mestne občine Murska Sobota Jure Lang, ki je nagovoril mlade ter ob robu dogodka povedal. Na občini podpiramo vse tvorstne dogodke, ker krepijo našo identiteto, bodi si to identiteta na lokalne naše občine, se pravi Murskosoboške, bodi si postavimo kak prekmurci, krepimo lastno identiteto ali pa konc koncov kak Slovenci. Tu imamo resno te pojme na različnih levela in upravo, ker moramo spodbujati in seveda mlade generacije na njih prenašati vrednote, ker so kvaliteta današnjega časa, tudi naše prihodnosti. Na njih leko te gradimo, konc koncev, glede na to, ko so mladi naša prihodnost, moramo na njih tudi prenašati vrednote, s katerimi bomo leko živeli prihodnje in na katerimi tudi ponosni. Vse, kako sem povedal, Murska Sobota ima tako bogato zgodovino na večjih ravneh, konc koncev nam je to zgodovina se prinesla skozi različne tokove, kar moramo še posebno poudariti, pa na to biti ponosni. Na to dejstvo, ko smo prekmurci bili pod različnimi narodnostmi, pod različnimi državami, se mi zdi k večjimi prednost, kako slabost. Zato se mi zdi ključnega pomena, ko to poudarimo, pa prenesemo na mlade generacije. Seveda pa je mladim generacijam pred ločih leti to ne tak prioritetna zadeva, kako je mogoče nam malo starejših leta. Zato se, kako ste tudi že omenili, prijetno, ko se to skozi nekšno praktično delo njim spodbidi oziroma vtisne spomin. Pri organizaciji pohoda so združile moči domoljubne in veteranske organizacije, kar je pojasnil Ivan Smodiš, predsednik območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo. Organizatorje nas je več, poleg že omenjenih območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo in policijskega veteranskega društva Sever za Pomurje, so še območno združenje Zveze slovenskih častnikov in pa območno združenje Zveze za združenih borcev za vrednote NOB. Ter tudi Šiptarjeva fundacija. Pa še ene sem pozabil, prekmursko društvo Generalmajster. Torej, te domoljubne in veteranske organizacije imamo eno izmed svojih osnovnih poslanstev in nalog, da ohranjamo spomin na različne dogodke v zgodovini slovenskega naroda, ki so prispevali na to, da smo Slovenci na tem področju obstali in da danes govorimo svoj materin jezik in da imamo tudi svojo državo, torej samostojno in neodvisno Republiko Slovenijo. Med tem, da ohranjamo ta spomin na različne obdobja obstoja slovenskega naroda, je tudi to naše poslanstvo, da ta spomin prenašamo na mlade. In to delamo skozi različne aktivnosti in ena izmed njih je tudi ta pohod, kjer želimo združiti na nek način ustvarjalnost mlade, torej da se na vsaki tej delovni točki, ko se ostavimo po posameznem spominskem obeležju, tudi predstavijo. Potem je pa posamezni predstavniki organizacij, na katero obdobje se pač nanaša posamezni spomenik, na kratko povejo o tistem obdobju in pomenu tistega obdobja za obstanek slovenskega naroda in tudi o spomeniku, kaj predstavlja. In to je, prav mislim, da tudi mlade to spodbudi, pa to je pokazalo, recimo včeraj smo ravno zaključili z zaključno prireditvijo literarnega na ta čas spominska obeležja pripovedujejo, kjer se prav tako vsako leto je odziv mladih in šol ter tudi srednjih šol odličen in tudi pišejo mladi o tem in tudi razmišljajo in mislim, da je to prav, ker ne pomeni samo na nek način ohranjanja spomina na nekaj zgodovino, ampak tudi krepitev domoljubja in nekaj pozitivnega vzdušja danes. Na poslopju policijske uprave Murska Sobota spominska plošča, ki je posvečena dogodkom koncem 80-ih in začetku 90-ih let. Več o njih Drago Ribaš, predsednik policijskega veteranskega društva Sever za Pomurje. Tu je bil sedež uprave za notranje zadeve, se pravi tudi tako kot danes sedež pomurske policije, enako območje je bilo in tudi enake pristojnosti. Tako da tu so se že dogajale stvari leta 89, ko je posebna enota milice šla zapret južno mejo 1. decembra oziroma en dan prej. Potem se je pa praktično tu stalno dogajalo priprave na volitve aprila 90.
poskus odzema orožja teritorialne obrambe in potem vračanje tega orožja na tajni način iz vojašnice. Po plebiscitu tudi priprave na osamosvojitveno vojno, tere si nismo želeli, vendar se je nekako pričakovalo, da bo vsaj do nekih izrednih razmer prišlo, ne pa do takega obsega, kot je potem v resnici prišlo. Kakšen je pa pogled mladega rodu na zgodovinske dogodke izpred več kot 30 let? Odvisno je od nas, se pravi od nas in od staršev, ali bomo prenesli to, kar se je v Sloveniji dogajalo in kako smo postali najprej narod, potem pa država, ali bodo to vedeli in to spoštovali ali pa ne, temu se reče domoljubje. In to izvajamo praktično v koordinaciji domoljubnih in veteranskih organizacij Pomurje, kjer smo združene vse veteranske in domoljubne organizacije na različne načine. Eno so predavanja v osnovnih in srednjih šolah zadnjim letnikom. Drugo je literarni razpis, včeraj je bil zaključek v Pucuncih z tega ta zadnjega, petega razpisa. Potem razstave po šolah in druge okrog tega časa. Eden novejših načinov, ki se v zadnjih petih letih, so pa tudi ti pohodi, ker mladi ne poslušajo v razredu, ampak grejo na teren in si probajo na ta način predstavljati, kje in kaj in kako se je dogajalo, da nekako na ta način probajo ugotoviti, kako smo prišli do države. To ni vsiljevanje nekega militarizma ali česarkoli, ampak to je preprosto to, kar je v vseh državah in pri vseh narodih, da se začne spodbujanje domoljubja pri mladih. Pozneje je to zelo težko in praktično skoraj brez uspeha. V prekmurskem društvu General Majster Murska Sobota z zgledom nadaljujejo vrednote moža, ki je na prelomu prevratu slovenske zgodovine postavil temelje slovenske države. Marjan Farič, predsednik tega društva, o dogodku. V koordinaciji domoljubnih in veteranskih organizacij Pomurja vsako leto organiziramo, torej že peto leto za povrstjo, literarni natečaj Spominska obeležja pripovedujejo. In nekako je vzporedno z tem natečajem za osnovno šolsko in srednješolsko mladino vzniknila tudi ideja o pohodu in spoznavanju lokalne zgodovine v mestu Murska Sobota. Tako zdaj prirejamo ta pohod že, mislim, da tretjič ali četrtič, tako da število udeležencev vsako leto raste. Letos pričakujemo okoli 300 pohodnikov, osnovnošolske mladine Mursko-soboških osnovnih šol in osnovne šole Bakovci in potem srednjih šol v Murski Soboti, veteranskih in domoljubnih organizacij in pa slovenske vojske. To je, bi rekel, da en izjemno dober primer sodelovanja civilno-družbenih organizacij z mestno politiko, potem šolskega prostora in pravim domoljubnih in veteranskih organizacij. Pred pričetkom pohoda smo v objektiv kamere ujeli dijakinjo ekonomske šole Murska Sobota Nejo Bakan. Kakšna so njena pričakovanja? Tudi fajn je izkusiti to z svojimi sošolci pa prijatelje, bodo si bolj očicani deš. Tudi izkušnje pa tudi dobro za kondicijo malo dobiti to in pa kakšne zametosti ogledati ali kakšnega. Morda se nam v današnjem času zdi, da starejši pozabljamo na prelomne trenutke osamosvajanja Slovenije in se domoljubje izgublja med mladimi. Vendar, to vrstne dogodke, kot je pohod osnovnošolcev in srednješolcev ob spominski obeleži, dober primer vzgajanja neizključujočega domoljubja pri mladih in je za družbo najboljša pot, da postanejo zavedni in aktivni državljani.